hokejskim klubom Slavija smo se odpravili na vroče gostovanje v Beograd k Partizanu, kjer sta moštvi odigrali tekmo 16. kroga Slohokej lige članov. Domačini so bili absolutni favoriti tekme, vendar pa se je Slavija dobro opirala in imela v prvih minutah tekme kar nekaj zrelih priložnosti. Vendar pa so črno-beli potrebovali zgolj 2 minuti, da so najprej preko Konkleja v 15. in Sotlarja ter Sretoviča v 16. minuti tekme postavili zid prve tretjine 3-0. V drugi tretjini so rumeno-črni ponovno vzpostavili ravnotežje, vendar pa jim kljub nekaj lepim akcijam zaostanka ni uspelo znižati. Ponovno jim je zbranost padla v končnici tretjine, saj je bil za domače za vodstvo 4-0 v 16. minuti druge tretjine natančen Vučurević. V 44. minuti pa je Ristić postavil končni zid tekme 5-0 za Beograjčane. Slavija je imela še nekaj zrelih priložnosti za častni zadetek, vendar so bili zato premalo zbrani in natančni. S to zmago se je Partizan še bolj trdil na drugem mestu lestvice, Slavija pa bo potrebovala serijo dobrih rezultatov za končno 8. mesto rednega dela. Ja, mislim, da v prvi tretjini smo igrali zelo dobro do prvega gola. Pač tam nas je pokopal, bila je nezbranost, dobili smo 3 zadetke, tega Partizan pač ni zapravil. Tako da tam mislim, da se je tekma zlomila. V drugi tretjini smo tudi začeli dobro igrati, smo dobili 1 zadetek sicer. V tretji tretjini smo pa tudi napadali, tako da pač nismo mogli tega našega neosvojenega gola. Ne. Začeli smo nekako, čakam, recimo, da smo kontrolirali tekmo vseh 60 minut, tako da. Mogoče smo začeli malo bolj medlo, potem pa nekako stisnili tistih par zadetkov hitrih, pa smo pa pač sam res nekako kontrolirali tekmo in nismo nekako igrali več tako na polno in mislim, da smo že bolj z glavami na srednji tekmi v Mariboru, kar se jim želimo maščevati za poraz, kar smo ga, ko so nas premagali v Partizanu v Beogradu.